Sobratje, duhovniki, še posebej misionarji, ki ste na dopustu, in drugi prijatelji misijonov, dragi bogoslužni sodelavci, ministranti, pevci in pevke različnih pevskih zborov, spoštovani svojci, sorodniki in prijatelji, dragi bratje in sestre, ki ste se danes zbrali, da se skupaj poslovimo od našega brata, duhovnika, misionarja Jankota Slaveta. Ko sem šel v soboto 26. maja popoldne na obisk sošolcu Jankotu, ki je bil v celjski bolnišnici, sem pred bolnišnico srečal njegovega nečaka, objokanega. In takoj sem vedel, da je stric Janko zaspal, kar mi nečak tudi potrdil. Z bolniškim župnikom Andrejem Urbancem smo vseeno šla do pokojnega in prijazno osebje, ki je pokojnega že urejalo za prevoz, se je umaknilo, da so lahko v miru molila ob njem. Veliko spominov se je utrnilo ob zaključku njegovega življenja, saj smo kot sošolci v bogoslovju preživeli 6 lepih skupnih let v pripravo na duhovništvo. Takrat smo bili še iz vse Slovenije skupaj. Že takrat je bil Janko kot voditelj misijonskega krožka zavzet za misijone, čeprav ga nisem slišal, da bi zares nameraval oditi v misijonsko deželo. Kljub temu se je že kmalu po novi maši odločil in potem 25 let preživel v misijoni na Madagaskarju. Urastel se je v svoje malgaše, spoznaval in sprejemal njihove hibe, naprimer netočnost, malo nereda, po drugi strani pa tudi vrline, kot je medsebojna povezanost, solidarnost v stiskah in težavah. In čeprav je moral prihodno na Rdeči otok bistveno spremeniti izkušnje in celo miselnost od doma, je gradil na osnovi tedanje življenjske poti. In prav ta pot je bila zaznamovana s trpljenjem in težkimi preizkušnjami. Janko je bil rojen 21. februarja 1944 v vojnem času v Rovtah, v družini z 8 otroki. Ko je bil star 1 leto, se oče ni več vrnil iz Logatca, kamor se je šel javiti oblastem, da je še živ. Resnice o njem niso nikoli izvedeli. V Rovtah je naredil 5 razredov osnovne šole, nato pa še v gimnazijo v Litijo. Ker v Sloveniji niso dovolili katoliških šol, so bili dijaki ljubljanske nadškofije deležni gostoljubja v Pazinu, v Istri, na Hrvaškem. Po končanem bogoslovju je bil 19. junija 1970 posvečen v duhovnika. Njegovo mašniško geslo je bilo: vem, komu sem zaupal. Leto dni je bil samo kaplan v Zagorju v Savi, s tem, da je hodil čevšeniti Šentgotrat. Ko ga ne bi vleklo na Madagaskar, je sam povedal, bi se težko ločil od teh župni. Takoj se je z njimi povezal. In po 25 letih na Madagaskarju se je zaradi srčnega infarkta vrnil domovino. 7 let je prebil v Zagorju, potem se je veselil na Izlake, pred kratkim pa v župnijski dom v Navranskem, in svojo kalvarijo je v soboto zaključil v celjski bolnišnici. Kako primerno je za njegovo misijonsko poslanstvo berilo iz prvega pisma Korinčanom: k vam nisem prišel z vzvišenostjo besede ali modrosti. Tu je tudi razumljivo, saj ni poznal jezika, kulture
miselnosti, pa tudi verovanja. Sklenil je Janko skupaj z apostolom Pavlom, nič drugega ne vedeti kot Jezusa Kristusa in to križanega. Pred vami sem slaboten, v strahu in velikem trepetu. Daleč od doma mora sedaj voditi častilce številnih bogov in duhov, prek zemljepisnih meja višave krščanstva. Kaj vse mu stoji na poti? Česa vsega se mora naučiti, da bo lahko učinkovito posedoval ustavo Božjega kraljestva v blagri, ki smo jih slišali v Evangeliju. Kako blagrovati ubožstvo duha pri ljudeh, ki so najbolj ubogi med ubogimi? Kako potolažiti žalostne matere, ki ne morejo svojim otrokom nuditi osnovnih dobrin? Kako razvediti žalostne oči otrok, ki umirajo od lakote? Tudi za vse ostale blagre se zdi, da je oznanilo krščanstva neprimerno v tistih razmerah. Celo blagor tistim, ki so zaradi pravičnosti preganjani, kajti njihovo je nebeško kraljestvo. Morda bi najraje zakričal od vseh krivic, ki bogati svet povzroča zaradi sebičnega kopičenja dobrin na račun revnih. In vendar je način, po katerem se Božje kraljestvo približuje, drugačen. To je jezik ljubezni. Duhovnikova, še posebej misionarjeva beseda je postati eden izmed njih in se zanje žrtvovati v živi Evharistiji. Tako počasi osvaja srca, kaže smer mimo mnogih čeri in se počasi stavlja z ljudmi, ki ga ljubeznivo kličejo Oče. Razumljivo je, da ga je 25 let misijonskega dela na Madagaskarju naredilo bolj malgaša kot Slovenca. Ko se je moral zaradi posledic infarkta vrniti domov, je zapisal skoraj nerazumljive besede. Imel sem občutek, da podpisujem smrtno obsodbo. To je bilo v februarju 1997. To je zapisal v svoji knjigi Spremljevalci mojega življenja. Ko se je vrnil v domovino, je srcem ostal misijonik, stalno o njih pripovedoval in napisal celo več knjig, med njimi tudi priročnik za malgaški jezik, ki lahko služi kot osnova za bodoče misionarje. Zelo lepo izraža njegovo občutje ob slovesu spontano molitev, ki jo je zapisal v svoji knjigi. Bog, glej, mene zelo boli, ker zapušča Madagaskar. Zato prosim, daj mi čutiti, da bo ta moja žrtev pri tebi izprosila za ljudi, med katerimi sem živel, več tvoje pomoči, kot če bi sam še naprej živel in deloval med njimi. Daj mi moč, da bom sprejel to žrtev za uspešno delo misionarjev, ki so ostali na mojem mestu. In nadaljuje, vedno sem namreč čutil, da moji uspehi, če jih je kaj bilo, ne slonijo na mojih sposobnostih, ampak neprimerno bolj na molitvah in žrtvah bolnikov, ostarelih in drugih ljudi, ki svoje težave in molitve darujejo za delo misionarjev. Po vrnitvi je rad pomagal po svojih močeh, veliko se je dopisoval in se posebej rad udeležil vsakega našega letniškega srečanja. Smo se vsako leto sošolci dobili. Po srečanju pred 2 letoma je zapisal: domov sem se vrnil kot prenovljen po duhovnih vajah. Sam namreč veliko razmišljam o oddaljenih in obrobnih, ki jim raje rečem občasnih hristijanih. Kdo je najbolj oddaljen od Boga, oni ali mi, se nikakor ne upam trditi. Potrebujemo razmišljanje in dostopnost
trenutnemu razpoloženju človeka v njegovem okolju, bližino ali oddaljenost Cerkve in Boga. Dragi Janko, zdaj, ko te je Bog poklical k sebi, ga boš gledal iz obličja v obličje. Vse ti bo razodeto o deleženju pri Kristusovem kelihu v tvojem duhovniškem življenju. Mi se Gospodu zahvaljujemo za tvoje zvesto služenje v naši nadškofiji, v Cerkvi na Slovenskem, predvsem pa v misijonih na Madagaskarju. Izročamo te danes usmiljeni Božji ljubezni. Naj te Gospod pridruži svetlobi svojega vstajenja. Amen.